Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Beremo na televiziji Nova 24 TV. Naš današnji gost je profesor dr. Žiga Turk, s katerim bomo spregovorili o različnih knjigah in sporočilih, ki jih seboj prinašajo. Dotaknili pa se bomo tudi aktualnega družbeno-političnega dogajanja v Sloveniji, Evropi in svetu. Začetek pa si oglejmo prispevek o našem današnjem gostu. Žiga Turk se je rodil leta 1962 v Ljubljani. Je redni profesor na Fakulteti za gradbeništvo in geodezijo Univerze v Ljubljani, prodekan za področje kakovosti in razvoja ter vodja programske skupine e-gradbeništva. Je univerzitetni diplomirani inženir gradbeništva, magister računalništva in informatike ter doktor tehniških znanosti. Vse naslove je dobil na Univerzi v Ljubljani. V Sloveniji se ga starejša generacija računalnikarjev spomni kot soustanovitelja leta 1984 in sourednika do leta 1987 revije Moj mikro in pionirja svetovnega spleta v Sloveniji leta 1993. Njegova najbolj odmevna praktična izdelka sta Virtual Shareware Library, danes shareware.com, in orodje za izdelavo zbirk podatkov Voda. V letih 2007-2008 je bil minister za razvoj v vladi Republike Slovenije. V letih 2008-2010 pa je bil generalni sekretar skupine za razmislek o prihodnosti Evropske unije, ki jo je vodil Felipe González. Leta 2010 do 2011 je vodil ekspertno skupino o prihodnosti evropskih akademskih omrežij. Leta 2012 do 2013 je bil minister za izobraževanje, znanost, kulturo in šport v vladi Republike Slovenije. Je redni profesor za področje gradbene informatike in dokumentacije. Zanima ga gradbena informatika, upravljanje z gradbenimi informacijami, računalniško integrirana graditev in nekatere s tem povezane teme iz tehnologije in filozofije. Ukvarja se tudi z modernimi oblikami poučevanja, prenosa znanja, znanostjo interneta in odgovornim raziskovanjem. Napisal je preko 150 znanstvenih člankov in sodeloval v številnih domačih in mednarodnih raziskovalnih projektih. Dva večja evropska projekta je tudi koordiniral. Sodeluje v uredništvih treh mednarodnih znanstvenih revij. Aktivno tudi bloga in tvita. Hvala. Gospod Turk, lepo pozdravljeni v oddaji Beremo na televiziji Nova 24 TV. Dobro večer. Lani sva se v tej oddaji dotaknila fenomena popularnega kanadskega profesorja klinične psihologije dr. Jordana Petersona, ki je nekako zaslovel s to knjigo 12 pravil za življenje, protistrup za kaos. Vi ste napisali spremno besedo k tej knjigi, ki je v slovenščini leta 2018 izdala založba Družina. Zakaj je ta njegova knjiga recimo taka uspešnica? Ne? Ker vemo, da je v knjigarnah po svetu vse polno knjig, ki nam ponujajo nekakšne nasvete za uspešno boljše življenje. Kaj pa vem, ne? Se mi zdi, da se je Zahod nekako v zadnjih 30-ih, 40-ih letih, ne da bi to kdo zelo očitno opazil, začel premikati v neko, ne vem, neomarksistično, postmoderno, kulturno-marksistično, kakor hočemo temu, skratka v neko napredno smer, napredno v narekovajih, ki je vedno bolj izgubljala rekel, stik z resničnostjo, stik z tem, kar, na čemer pravzaprav ta naša kultura temelji. To je bilo do neke mere v skladu z tisto strategijo, ne, da je treba za posest inštitucije, da se morajo napredni, progresivni, levičarski intelektualci naseliti v ministrstva, v vlade, v urade, v nevladne organizacije, v univerze in s tem ta, kako bi rekel, kulturni prostor zasest, ne, politika pa kot nekaj, kar je nizvodno od kulture, bo prej ali slej to pravzaprav tudi morala sprejeti oziroma bo tudi v politiki to postalo prevladujoče. In stvari so postale vedno bolj očitne, vedno bolj absurdne in ljudje, ki so ostali na univerzah, ki so bili intelektualci in ki so začeli pa vendarle
vzpostavljati neke dvome, ne, v to, ali je ta smer ta prava, ali ta volk, prebujenost, ta naprednjakarska, ta naprednjakarski intelektualni diskurs, ali je res tako nesporen. Ti ljudje so bili kot nek vodnjak v puščavi, kot nek izvir v puščavi. Ne. Takoj je bila pozornost, ko se je Peterson uprl, da bi mu država predpisovala se kakšnimi osebnimi zaimki bo on naslavljal koga. Ne. In on je rekel, lejte, jaz spoštujem posameznika, jaz lahko iz spoštovanja do posameznika ga naslavljam tako, kot si bo to posameznik želel, ne bom pa pristal na to, da mi država glede takih stvari karkoli pripisuje. S tem je pritegnil nase pozornost. Ljudje so potem opazili tudi celo množico njegovih predavanj študentov, ki jih je imel na YouTubeu, kjer je govoril stvari, ki so bile popolnoma drugačne od tega, kar se sicer na družboslovnih, humanističnih univerzah, fakultetah po zahodu govorilo. In seveda opazili so njega, opazili so potem še nekaj drugih intelektualcev, ki so govorili nekaj drugega in govorili so stvari, ki so se nam zdele pa znane, ki so se nam zdele pa, bom rekel, normalne, tradicionalne, preizkušene. Ne? In je iz tega potem eno celo tako mehno gibanje nastalo, reče se mu, ne vem, intelektualni temni splet ali kakorkoli, kjer je, kot rečeno, nastala neka taka opozicijska, manjšinska kultura drugače mislečih, ne, v tem morju naprednega, naprednjakarskega. In bil je zelo uspešen na družbenih omrežjih, na YouTubeu, in seveda je bila to odlična promocija, odličen marketing za to knjigo, ki pa niti prva, niti druga pravzaprav nista knjigi, ki bi bili v svoji osnovi filozofski, ki bi bili, bom rekel, znanstveno vrženi proti, ne, proti temu postmodernizmu, kakorkoli temu rečemo. Ampak sta pisani iz vidika tega, kaj ljudje morajo prebrati, kako jim pomagati na pravo pot, da bi bili boljši, uspešnejši, bolj zadovoljni na koncu sami s seboj. Lani, torej v času epidemije koronavirusa, je dr. Peterson torej izdal še to drugo knjigo, ki nosi naslov Onkraj reda, še 12 pravil za življenje. Bi morda pri tem izpostavili kakšno njegovo misel iz te knjige? Ja, jaz, ko sem slišal, da jih bo še 12, ne, sem si rekel, Biblija je z 10 pravili šla skozi, ne. Tle jih je bilo že 12, še 12. Mečkam sem bil v dvomu, no, ali je lahko ponovitev, ne, tako uspešna kot original. Ampak se mi zdi, da je na nek način zadeva potrebna, ne. Že po naslovnicah, ne, tlele vidijo gledalci razliko, ne, ena je bela, ena je črna, ja, ja. Ne. Ena govori o protistrupu za kaos, ne, druga govori o tem, da ni red edina rešitev, oziroma skupaj, ne, skupaj te dve knjigi iščete tisto ravnotežje, ki mora nastajati na eni strani, kjer imate anarhijo, kaos, ne, in na drugi strani, kjer imate nek pretiran red oziroma nek v skrajnem slučaju, če imamo tukaj anarhiste, imamo tukaj fašiste. Ne? In v tej, kako bi rekel, ne, na tej britvi, ki je med tema dvema možnostima, je seveda treba pa iskati in uspešno kulturo, ne, uspešno civilizacijo in posameznika, ki je v tej kulturi uspešen in zadovoljen. No, čeprav je Peterson klinični psiholog z ogromnim intelektualnim znanjem in odličnim poznavanjem človeške psihe, pa se je tudi sam nekako znašel v tem osebnostnem kaosu, če lahko tako rečem, a ne? Se pravi, da se je znašel tudi sam onkraj reda. Ali to pomeni v bistvu, da človek v življenju ne more vsega nadzorovati? Torej, če ga je kdo imel do takrat za, bom rekel, nad človeka, za nezmotljivega, za neumrljivega, za negrešnega, ne,
Potem se je tukaj pokazal iz neke popolnoma človeške, iz neke ranljive plati. Opravo je tisto, kar bi našli lahko neko usporednico z tistim Kristusovim tavanjem po puščavi in preizkušanjem s hudičem in tako naprej. Ne. Imel je težave z zdravili sicer na recept, ne, ki pa so psihično stimulativna oziroma delujejo na to. Šel je skozi razmeroma radikalne oblike zdravljenja, preživel COVID in zdaj se je vrnil nazaj, pravzaprav bogatejši za neko izkušnjo in nam bližji kot človek, ki je, rekel, ki ni idealen, ne, ki dela napake, ki se iz teh napak tudi kaj nauči. V Petersonovi knjigi Onkraj reda so zanimivi in verjetno koristni sveti, kot recimo tisto, ne počnite tega, kar sovražite, ali ne dovolite si, da postanete zamerljivi, lažnivi in naduti. A ne, mene osebno je nekoliko na prvi pogled zmotil naslov njegovega šestega pravila, opustite ideologijo. Ne. A ne, nekako se mi zdi, da se v sodobnem času vse preveč demonizira že sam pojem ideologije, ne, ki pa je vendarle nekako le beseda za specifična skupinska politična prepričanja, a ne preko različnih ideologij lahko namreč vsaj vidimo, zakaj se kakšen človek zauzema, a ne, kaj zagovarja. A ne. Samo potem, ko sem zadevo malo podrobno pogledal, pa sem le videl, da on svetuje v bistvu, da naj se da naj ljudje opustijo utopične ideologije, da je to njegov svet, a ne? V bistvu, da nekako svetuje, da naj se odpovejo utopičnim ideologijam, kot je recimo marksizem in komunizem. Meni je tudi to pravilo prišlo, to bi stopilo pred me, pritegnilo pozornost, tudi tisto, da naredite eno sobo doma posebej lepo, mogoče o tem kaj kasneje, ne? Ampak ta z ideologijami, če dobro premislimo, ne, kaj pravzaprav ideologija je, ne, da je to nekaj, kar ima v jedru neko idejo, ki je aksonomatska, se pravi, o kateri se ne sprašujemo, ki jo brez premisleka, brez kritike postavimo za ta pravo, postavimo nad vse ostalo, in potem iz tega stvari naprej izpeljujemo. Ne, in recimo ena taka ideja je ideja o, ne vem, enakosti ljudi v smislu, vsi morajo biti na koncu enaki. Ne priložnosti, ampak ne, fino je, da ima sosed točno toliko krav, kot jih imam jaz, po domače povedano. Ne. Ali pa najboljši princip za organizacijo družbe je enakost. Najboljši princip za organizacijo družbe je svoboda, se pravi, vse, kar krši svobodo, je napačno. Ne? Ali pa je ideologija lahko, ne vem, pomembno je držati skupaj kot skupina, kot narod, ne? In iz tega aksioma potem izpeljati vse ostalo. Ne? In dejansko so vse te ideologije zmotne. Ne, vse, nobenega dokaza nimamo, da je svoboda super fajn, da je enakost super fajn, da je nacionalizem oziroma nacionalna pripadnost super fajn. Ne. In da bi bilo treba temu ali temu ali temu vse drugo podrediti. Ne. In to je zelo dobro izhodišče za obračun z socializmom, z liberalizmom, z nacionalizmom. Ne. Medtem ko konzervativizem pa pravzaprav ni ideologija. Ne? Pravi konzervativizem nima sistema idej, ki bi izhajale iz nekega korena, iz nekega jedra, iz katerega bi intelektualno potem vse stvari izpeljali. Ne? Ampak konzervativizem v svojem bistvu pravi, poglejte, neke stvari v preteklosti so se izkazale, da funkcionirajo. Ne vem, da vsak sedmi dan počivamo, ali pa da se poročamo za vse življenje moški in ženska v družino oziroma v zakonsko skupnost in tako naprej. Ne? Nič ni skupnega med tem dvojim. Razen to, da se je v preteklosti izkazalo, da deluje, in konzervativizem pravi, dajmo mi spoštovati to, kar je bilo
kar se je v preteklosti pokazalo, da funkcionira, in poskušamo te stvari ohraniti še naprej. Ne? In zelo dobro premislimo, kaj bomo spremenili, kako bomo spremenili, ali bomo naredili v teh zadevah kaj drugače ali pa ne. Ne? In zaradi tega, ker ne čutam konzervativizma kot ideologije, ne? Ne čutam problema s tem pravilom, oziroma ga lahko razumem kot tudi napotek konzervativcem, ne? Seveda pa ne moremo, ko imamo internet, računalnike, električne avtomobile, jedrske elektrarne, ne? Živeti natančno tako, kot smo živeli v 19. stoletju. Ne? Moramo pa biti sposobni razumeti, katere stvari je vredno dopolnjevati, popravljati, spreminjati. Ne? Kot bi rekla gospa Chantal del Sol, ne? V zvezi s katerimi stvari se velja osvobajati, ne? In v zvezi s čem velja ostati ukoreninjen. Ne? In tisto, kar je na koncu sporočila konzervativizma, ni stojimo na mestu in se nič ne spremeni. Ne? Ampak sporočilo je, so neka sidra, ne? Ki so se skozi 10.000 letja človeške zgodovine izkazala za uspešna, previdno pri tem, kaj bomo tukaj menjali. Ne? Tudi, če ne razumemo, tudi, če ne vemo, zakaj pa fajn, da vsak sedmi dan počivamo. Ne? Kako bi to zdaj izračunali, kako bi to nekdo izvrednotil, a se bolj splača, da so trgovine zaprte ali odprte. Ne? Zelo težko je čisto vse, ne? Zajeti v takih računih. Ne? Ali pa kako je za neko družbo koristno, da spoštuje družino, očetovstvo, materinstvo in tako naprej. Ne? Ne vem, če znamo v enačbe racionalno pospraviti rekel, celotno modrost, ki je akumulirana v to, da pač človeške skupnosti organiziramo v tej osnovni celici. Britanski politolog Andrew Haywood je v svoji knjigi politične ideologije naštel naslednje svetovne ideologije. Konservatizem, liberalizem, socializem oziroma komunizem, anarhizem, nacionalizem, fašizem, feminizem, multikulturalizem, islamizem in zelene ideologije. Se pravi, da smo nekako soočeni z dejstvom, da imamo danes več različnih svetovnih ideologij nekako kot preteklosti. Kako si to razlagate? Vse, razen konzervativizma, ne, za vsako od njih bi lahko našli kako bi rekel, eno teoretično izhodišče, ki je izmišljeno, ki je domišljeno, ki se nekomu zdi v redu, ne? Ste rekli pač te zelene ideologije. Ne? Ja, vse je treba, vse izhaja iz tega, da moramo mi okolje varovati. Ne? Razen konzervativizma. Ne? Zakaj se to pravzaprav tako množi? Težko reči, ne? Veste, kako neke stvari popredalčkate, je čisto neko intelektualno početje. To niso zdaj stvari objektivno res take, kot ima, ne vem, kot ima ta najna dva stola štiri noge in ne moramo nič kaj dosti filozofirati. Filozofir, ne? Ja. Uporabno je očitno stvari približno takole razdeliti. Neka druga razdelitev, ki se pojavlja pri številnih avtorjih, ne, je pač samo na dva dela. Ne? Pri Del Solovi, ki smo jo omenili, pa konec koncev tudi pri Petersonu bi lahko isto našel. Ne? Ali imaš ukoreninjenost, ne? Ali si pa izruvan. Ne? Oziroma osvobojen teh korenin. In Del Solova potem pravi, ne, da v bistvu dve veliki skrajni napačni ideologiji, ne, ki sta se pojavili v prejšnjem stoletju, sta bili ena, ki je totalno izruvala, socializem, komunizem, aha, ne, iz vseh teh korenin, ne? In druga nacionalsocializem, ki je ustvaril umetne korenine, ki je zadevo izruval pa posadil v en lonc, ki je bil zlagan. Ne? Oboje je napačno, ne? Ampak glede na to, kakšna filozofija, kaj se danes uči, kaj je danes sprejeto v družbi, v družboslovju in humanistiki, ne, bi v vseh teh šolah brez težav viseli portreti, to je citat iz te knjige, brez težav vrceli portreti Stalina, Lenina, Mao Tse-tunga, ne?
ker se uči izruvanost. Ne? Ker se uči ta, Hayek mu pravi, ne? neka usodna zabloda, ne? O tem, da mi znamo, da nič od tega, kar ne znamo z razumom pojasniti, ne drži. Ne? Oziroma samo tisto drži, za kar znamo mi z razumom pojasniti. Ne? To, da je nekaj izkustveno dobro, da se je izkustveno pokazalo skozi civilizacijo, skozi tisočletja, da je dobro in koristno. Ne? To ni argument, to ne šteje. Ne, ne morete iti vi na referendum, ki je banalen, nedeljskem delu trgovine, ne? Pa reči, glejte, že odkar se spomnimo, imamo nedelja je gospodov dan, se počiva. Ne? Ni argument, moraš zračunati število delovnih mest, pa koliko so utrujeni, pa koliko bo zaradi tega več slabše družinsko življenje in tako naprej in tako nazaj. Ne? Na vse tiste druge stvari, na katere to vpliva, ki jih niti ne poznamo, ne, to ne šteje. In to se mi zdi, da pravzaprav vsi ti avtori vsak na drug način pripovedujejo, ne, da je neka vrednost, ne, v tem, kar so naši predniki nam zapustili v obliki kulture, civilizacije, mitov, če hočete, glasbe. Ne. Previdno, kako to mečemo stran, z nekim tem prividom, kako smo inteligentni, kako smo pametni, in se nam zdaj zdi, da je bila vse to neumnost. A nekaj Del Solo tudi pravi, da del postmodernega zahoda pod krinko določenega revolucionarnega duha ali radikalne utopije vodi nekakšno križarsko vojno proti realnosti sveta. V bistvu ravno to, kar ste vi govorili, a ne, v imenu nekakšne totalne emancipacije. Po njeno smo priči ideologiji emancipaciji, ki jo primerja s komunizmom in nacizmom. Ja, sej komunizem in nacizem, ona temu pravi, to je popolna izruvanost iz teh civilizacijskih, kulturnih, verskih tradicij. Ne? To se reče, vse, kar je bilo, to je neumnost. Smo poslali raketo v vesolje, je šla skozi oblake, so astronauti videli, da ni na oblakih nobenih angelov. Ne? Vera opi za ljudstvo. To vse iz tega izhaja. Ne? Se pravi, da je svoboda govora vse skozi na preizkušnji? Ja, seveda, zato, da lahko te v osnovi zgrešene teorije razlagajo oziroma jih promovirajo, ne, morajo imeti jezik, ki ga nihče ne razume oziroma ki je nesmiselen. Ne. Zdaj, tisto, kar je pri celi zadevi, bom rekel, najbolj zgrešeno, ne, je to, o čemer sem govoril. Torej, ta ideja, da je povsod neko samo zatiranje in da smo vse stvari naredili zaradi zatiranja. Ne. To v osnovi ne drži. In iz te napake izhajajo potem vse druge. V osnovi smo mi vse te stvari naredili ne zato, da bi nekoga zatirali, ampak zato, da bi preživeli oziroma vse to so orodja za to, da smo bili uspešnejši. Ne? In če smo naredili, kaj vem, hierarhije, take in drugačne, kjer so sposobnejši prišli na vrh, manj sposobni so pa ostali spodaj, smo to naredili ne zato, ker bi nekdo želel une spodaj zatirati, ampak ker se je obneslo, ne? Ker so tiste družbe, ki so se organizirale hierarhično, bile uspešnejše v vojnah pred tisočletji, premagale družbe, ki so bile egalitarne. Ne? In zato je ta stvar seveda v temelju zgrešena. Zdaj pa, če vi želite braniti v temelju zgrešeno zadevo, vam pa, ne, si pa ne morete privoščiti dialoga s tistimi, ki mislijo drugače in poskušate ta dialog zatreti. Eno način, da ga zatrete, je, da ustvarite celo množico nekih tabu tem, o katerih se ni dovoljeno, možno, primerno oziroma se je vsaj nevarno pogovarjati. Ne? Kakorkoli bi se dotakneš dejstva, ne? Da ženske in moški so različni, ne? Je to lahko nevarno. Zdaj, če bi tlele še mečkan naprej šla, smo hitro na terenu, kjer ne bi povedali nič znanstveno, netočnega ali napačnega, ne? Ampak kjer si lahko s strani te, bom rekel, mašinerije drhali zelo hitro česa obtožen. Ne? In drugi način je to, da je jezik
postal nesmiselen. Ne? In tretji način je odrivanje, bom rekel, vseh teh mislecev, ki jih imamo zelo nekaj na mizi, kako bi rekel, stran iz javnega prostora, ne? Da se sliši samo tista resnica, ki je pa v temelju napačna. Mi nimamo inštitucij, kulture, civilizacije zgrene za to, da bi nekoga zatirali, ampak za to, da bi bili uspešnejši od konkurence. Hvala. Se pravi, da je osnovni pogoj za uspešno in demokratično družbo svoboda govora, za katero si moramo vedno prizadevati. Sedaj pa sledi kratek premor z oglasi. Ponovno pozdravljeni v oddaji Beremo na televiziji Nova 24 TV. Če nadaljujeva tale najin pogovor in greva nekoliko k slovenskim družbeno-političnim temam. Ne. Konec maja ste za portal Siol napisali kolumno Dan mladosti. Pri tem mi je prišel na misel, oziroma se človek vedno znova vpraša, zakaj je pri nas še toliko te socialistične nostalgije, če lahko tako rečem. Zakaj je v tej naši slovenski družbi še vedno tako prisotna in za nekatere tako privlačna? Ne vem, verjetno zato, ker mi nismo prelomili z prejšnjim sistemom, ali pa vsaj naše elite niso prelomile s prejšnjim sistemom. Ne? Nobenega preloma ni bilo v 90-ih letih na področju sodstva, na področju medijev, na področju izobraževanja, na področju tudi družboslovnega izobraževanja. In se ta dediščina, ne, socializma, ki jo imajo nekateri v denarnicah, ki imajo nekateri v naložbenih portfeljih, ki jo imajo pa drugi v zaposlitvah in v tem, koga so potem imali v službo, ne, ta dediščina socializma se nam vleče naprej. Ne. In tega v drugih nekdanjih socialističnih državah se ne vidi toliko. Se vidi nekaj te nostalgije v vzhodni Nemčiji, ampak načeloma tista elita, tisti družbeni, kako bi rekel, mainstream, ne, pa gleda na tiste čase kot, bom rekel, nekaj negativnega, kot nekaj, kar je treba zavreči oziroma kar je treba spoznati kot napačno, nepravilno, v določenih primerih celo zločinsko, ne, in se postaviti na druge temelje. Mi pa to dediščino vlečemo naprej in razne te provokacije za dnevi mladosti in dnevi smrti maršala in vsega drugega so, rekel, neko oživljanje vsega tega. Ne. No, pri tem je očitno, da svojim nekakšnim ekosocialističnim programom izstopa stranka Levica. Vi ste do njenih programskih izhodišč na socialnih omrežjih precej kritični, tudi v kolumnah. Verjetno tudi zato, ker nekako zagovarja ideje, ki so se v preteklosti izkazale za popolnoma zgrešene, v bistvu tudi protidemokratične, ki so v bistvu nekako vodile tudi v bistvu v genocide in podobno. Ja, torej, tisto, kar je tragično v slovenskem prostoru, je, da ni stranka Levica, da nima takega statusa, kot ga ima recimo Die Linke v Nemčiji. Pa je Die Linke, ko bi rekel, desno od naše Levice. Ne? Ampak je razumljena, smatrana, vsaj na federalnem nivoju, kot nedotakljiva v smislu tega, da bi imela kakršenkoli koalicijski potencial. Ne želijo, velja za nedostojno, da bi se stranko Levico delali koalicijo. Ne? Pri nas tega ni. Ne? Dokler se za stvari zavzemajo na demokratičen način, ne? Ajde, naj bo. Ne? Ampak da so pa podporniki vlade, da sodelujejo v vladi, da so zdajle pravzaprav lokomotiva opozicije, ne? To pa v neki demokratični družbi ne bi smelo biti dostojno bom temu rekel. Ne? In še nekaj, ne, se mi zdi, a veste, če bi Levico predstavljali Tomičeva, Kordiš in podobni, ne, potem bi to ljudje, tam je, kako bi rekel, slika pa ideja sta zelo, zelo blizu skupaj. Ne? Tisto, kar marsikoga premami, ne, je, da gospod Mesec, kako bi rekel, zgleda, kot en skoraj ministrant bi bil lahko. Ne? Lepo vljudno govori, ne? Krili z rokami.
Ampak ideje so pa natančno tako napačne v nekaterih primerih v bistvu protiustavne, kot ideje gospoda Kordiša ali pa gospe Tomičeve. Ne? In še eno nevarnost imamo tukaj. Ne? Naši družbeni sistemi so, ko bi rekel, ne, imamo, recimo, da imamo neko sidrišče v ustavi, te so izruvani, ne? Imamo neko sidrišče v ustavi, imamo neko sidrišče v konvenciji o človekovih pravicah, ampak dovolj velika večina lahko eno in drugo zamenja, spremeni. Ne? In nimamo nobene garancije, da bodo neki osnovni civilizacijski dosežki preživeli. In mi za njimi. Ne? To je pomembno. In mi za njimi. Ker mi jih rabimo za našo prosperiteto. V času druge Janševe vlade ste bili tako imenovani superminister. Vodili ste ministrstvo za izobraževanje, znanost, kulturo in šport. Ne? To je bil čas finančno-gospodarske krize in varčevalnih ukrepov. Vi osebno ste bili kot minister zaradi tega deležni številnih primitivnih napadov, blaten, želitev in podobno. Kako gledate na to, da je danes v bistvu spet ministrstvo za kulturo na takšnem udaru, da neki samooklicani umetniki, da neki skrajni levičari v bistvu pacajo stavbo ministrstva za kulturo in podobno. V bistvu, da smo priča taki agresiji, a ne? Ker če je recimo na drugi strani pač vlada levica, v bistvu ni nikakršnih histerij v tem smislu. Jaz mislim, da en velik del slovenskega političnega in medijskega prostora ni po notranju demokracije. Ne? Demokracija ni samo to, da pač vsake 4 leta nekoga izvoleš, ne? In da lahko po možnosti izvoleš vsake 4 leta iz iste skupine. Ne? Demokracija pomeni checks and balances, se pravi zavore in ravnotežja, ne? Pomeni, da si veje oblasti gledajo pod prste, in pomeni tudi to, da si seveda gledajo pod prste tudi v času, kar pomeni, da se mora oblast menjati, da je normalno, da se oblast menja. Ne? Mirna menjava oblasti, ne? Nekateri teoretiki pravijo, je ključen dosežek demokracije. Prej, ko je kralj umrl, so imeli vedno par let vojna, da so se sinovi in žlahta izborili, kdo bo prestonal naslednik. Torej v zgodovini imamo kar nekaj takih primerov. Ne? V demokraciji naj bi se oblast mirno menjala. Tega, da bi se oblast menjala, na to en velik del slovenske javnosti ni pripravljen, je navajen biti na oblasti od leta 45 naprej in bi bili radi še naslednjih 70 let. Ta histerija je konec koncev rezultat tega, rezultat nesprejemanja, da niso edini, da niso samo oni, da niso 100% abonirani na oblast, ampak da sem in tja, tu in tam pride na oblast še nekdo drug. Ne? In takrat je bilo razburjenje veliko, ne? Se mi zdi, da je zdaj pa še večje, še bolj organizirano, še, bom rekel, neka močnejša histerična fronta proti vladi, ki ima sicer sipko večino, ampak funkcionira in dela stvari, ki jih je v tej državi treba delati. Kako pa ste razlagate to, da v bistvu pač naši levi aktivisti tako zagrizeno izvažajo pač, kako preko te lažne informacije v tujine, da tako zagrizeno blatijo pač Slovenijo v tujini, da lansirajo informacije medijem v tujini, novinarjem, ne, v bistvu, kako na to gledate? Ne? Tudi vi ste imeli zdaj eno izkušnjo, ko so vas spraševali pač, za mnenje in tako, kako gledate na to zadevo? Na eni strani je to priznanje, ne, da se zavedajo, da jim domača javnost pravzaprav kaj zelo ne verjame, oziroma gleda na vse tisto, kar vidi, vse del te javnosti, kar vidi v teh glavnih sredstvih javnega obveščanja z neko skepso, za nekim dvomom. Ne? In potem seveda to stvar izvozijo v tujino, ne? In potem beremo, zdaj pa nek tuj časopis ugotovil, da se pa v Sloveniji dogaja to in to. Ne? Kot da bi tisti tuji novinari
imeli seveda boljši vpogled v to, kaj se dogaja, da bi bolj natančno gledali, spremljali Janševe govore ali pa to, kaj dela vlada, ne, da bi bolj natančno, ne, vse še slovensko ne znajo. Seveda, vsa razlika je v tem, ne, da imamo pa nek rešpekt oziroma rečemo, ampak dobro, če tukaj zdaj na TV Slovenija ali pa na Pop TV mogoče zavajajo, ne, ampak to, kar pa pravijo v tujini, to je pa gotovo res. Ne. Ampak ni. Ne. V bistvu je če dalje več teh medijev, tudi novinarjev, rezultatsko usmerjenih. Ne. Ta pojem se je pojavil pri sodstvu, ne. Rezultatsko sojenje, veš, kaj bi rad obsodil, zbiraš dokumente za tako in tako sodbo. Ne. V Slovenijo prihajajo novinari, ki vejo, kakšno zgodbo želijo napisati. Ne, in iščejo podatke za to, da bi to zgodbo lahko napisali. Ne, pridejo v Slovenijo, bomo raziskali, kaj se dogaja in bomo videli, kakšna zgodba bo padla iz tega vsega skupaj ven. Ne. In to se dogaja in mi smo tukaj, vemo, kaj se vidimo iz prve roke, na čem je stvar. Ne. Nobenemu novinarju se ni zgodilo nič. Ne. In če ima težave s tem, kaj piše o njih na Twitterju, naj blokirajo tiste račune, ki o njih grdo pišejo na Twitterju. Problem je rešen. No, če se proti koncu oddaje dotakneva še Slovenije v povezavi z Evropsko unijo. Ne? Kako ocenjujete ta vladni nacionalni načrt za okrevanje in odpornost? Na strani opozicije leti veliko kritik. Ob tem je jasno, da je nekako prilagojen slovenski stopnji razvoja in odstotkih recimo ne more biti povsem enak recimo nemškemu načrtu. Ker vemo, da je Evropska komisija predpisala koliko procentov za zeleno, pa za digitalno in podobno. Zdaj tako, ne, v Evropi imate eno skupino, bom rekel, varčnih držav, ne, ki jih silno skrbi, kako se porablja v narekovaju njihov denar ali pa denar, ki ga bo Evropska centralna banka natisnila, ne, in bo šel, kako bi rekel, različnim državam. In zato, da bi, bom rekel, njihovi volivci, da bi politično lažje prodali to, da se ne ravna varčno, ne, potem rečejo, ampak lejte, se v redu, se ta denar bodo pa porabili za digitalno, ni to fajn, pa bodo porabili za zeleno, pa bodo porabili za druge napredne cilje. Ne? In potem Evropska komisija reče v redu, ne? Če je to pogoj, bomo dali pa še to zraven, da bodo ti kriteriji. In potem pridejo, bom rekel, ta navodila z, bom rekel, ideološkimi oziroma v bistvu z predpostavko, da Bruselj boljše ve, kaj Slovenija potrebuje za svoj razvoj kot Slovenija. Ne? Temu se je treba prilagoditi, ne? Poiskati kako se da kakšne stvari predstaviti. Jaz sem pripričan, tlele v Ljubljani župan asfaltira ceste in prenavlja to cestno infrastrukturo, ne, da predstavi vse skupaj kot projekt za to, da povečuje kolesarske steze in zato posod besno barvajo kolesarske steze zraven. Ne. Tako se pač iz projekta, ki je splošno potreben, da nima cesta preveč lukan, ne, narediš ga tudi ideološko, kako bi rekel, pravilnega. In nekaj tacga je treba narediti tudi pri tehle načrtih. Ne. Pri čemer, ne, je seveda povsem jasno, da seveda se digitalizacija splača oziroma je fino v to vlagati. Seveda se v zelene tehnologije splača vlagati, ampak verjetno bomo pa mi boljše vedli, kje in kako in do kakšne mere, ne, kot pa neki uradniki, ki to v Bruslu pogledajo na koncu na neko Excel tabelo, v kakšen indeks jim spodaj stvari se štejejo. Ste član tega strateškega sveta za digitalizacijo. Ne? V bistvu zdaj je bilo lih ravno predstavljeno teh 40 rešitev za četrto desetletje slovenske države, ki naj bi bilo digitalno. Ne? A to pomeni, da bo naša prihodnost digitalna ali nas sploh ne bo, ali kaj? Vse, bom rekel, vse države se morajo digitalizirati, brez tega ni. Ne? Večje vprašanje je, kako ta digitalizacija vpliva na družbo, kako smo organizirani, kakšne inštitucije imamo, kako delamo, kaj delamo. Tudi konec koncev veliko teh problemov, ki jih imamo z mediji, z demokracijo, ne?
so vezane, so posledica digitalizacije. Ne? In v bistvu s tem v zvezi ne, sodelujem v neki skupini, za neko skupino, ki tudi razmišlja o prihodnosti Evrope v okviru te evropske konference, ne, konference o prihodnosti Evrope. In s tem v zvezi sem tole knjižico prinesel, ne, pri krščanskih koreninah Evrope. Ne. V bistvu še en opomin, ne, da ko je bila Evropa vzpostavljena, ne, je bilo samoumevno, ne, da je to krščanska Evropa, da je to krščanski kontinent. To so bili sami, bom rekel, verni možje, ne glede na to, da je bil en konzervativc, drugi liberalc, tretji socialist. Ne, vsi so bili verni, eden od njih je zdaj le na poti, da bo postal svetnik. Ne. In zdaj imamo težave za to evropsko zgradbo, za to evropsko strukturo, ne, morda ravno zato, ker zadeva je bila implicitno postavljena na ta temelj civilizacijski, ne, so bile gor postavljene strukture, inštitucije, pravila, kako se dela. Ne. Potem smo pa ta temelj nekako spodmaknili, umaknili, se ga sramujemo, ga ni več. Ne. In jasno, da je potem tukaj zgoraj problem, ne, ki ga neka digitalizacija, neki množični mediji, socialni mediji, to, da vsak državljan, da vsaka informacija takoj lahko direktno pride, da narab novinarjev, da ni več teh urednikov, ki bi mal pazili, kaj se v javnosti dogaja, kaj ne, ne. Seveda je takoj potem ta demokratična zgradba v težavah, ne, ampak je v težavah tudi zato, ker teh temeljev nima. In še za konec, v teh dneh začenja Slovenija voditi Svet Evropske unije, v kolikšni meri lahko prispeva nekako k temu, da se spet prava vprašanja izpostavljajo, da mogoče Evropska unija spet najde bolj pravo smer. Vaša zaključna misel. To je odlična priložnost za to, da se pokaže, bom rekel, pestrost različnih idej, pestrost različnih pogledov, ki v Evropski uniji veljajo. Sej predsedujoča država zelo veliko ne more spremeniti, lahko pa opozori na določene zadeve, opozori na določene izkušnje. In dejstvo je, da verjetno mi, ki smo vendarle dali skozi 45 let nekega avtoritarnega, v začetku totalitarnega režima, ne, bolj jasno vidimo neke pojavne oblike, ne, ki se pojavljajo po vsem zahodu oziroma po vsem svetu. Ne? In rečemo, čakajte, sicer to se gleda kot demokratična država, ampak to smo mi že imeli takrat. In v tem je ena dodana vrednost in Slovenije in drugih novih članic Evropske unije, ne? Da imajo to izkušnjo iz prve roke in da so nekoliko bolj občutljive na določene stvari, o katerih smo mi dva tukaj na začetku govorila, do katerih na Zahodu prave občutljivosti ravno zaradi tega udobja, ki so ga imeli od leta 45 do 90, pa še zdaj naprej traja, te občutljivosti tam ni. Hvala. Našemu današnjemu gostu se lepo zahvaljujem za sodelovanje v oddaji Beremo na televiziji Nova 24 TV. Glejte nas še naprej in berite dobre knjige. Srečno!